seminarskem treningu. Zdaj v naši družbi pozdravljam našo gostjo, nekdanje vrhunsko igralko badmintona, Majo Tvrdi. Sedaj, sedaj je pa več. Da, danes imamo vrkane osnovni trening, da jaz malo videm, kdo ste, kako igrate, malo bom pogledala, kaj že znate, pa malo bom jaz pokazala, kakšno pravilno tehniko, pa boste bolj poskusili, pa če se boste naučili, boste lahko bili boljši igrači naprej. Tako da najbolj, da se mi na začetku kaj malo grejemo. Thank you.
zdaj spet tole pijansko, ne? Ampak malo teži, roka naprej, ne? Nogica naprej in igramo nežno, nežno, ok, s prsti, držimo lobarček, ne ga stiskati. Držimo spodnjih par žogic tole na roki, ostali so pa tle naslonjene po roko, prav ne? Tako držim, pa mi ne pade, ok? In ko jaz mečem žogice, vedno vzamem spodno, ok? Prav? No, pokažem še par. Jaz mu skos lepo mečem, ok? Da ima on možnost čim bolj natančno, čim bolj precizno, ok? Ja, boljš. Boljš, ok? Zdaj pa po pari, vsak vzame en žogic, pa gremo za mečem. Yes, okay.